Po 3 tednih pavze od pravih hribovskih tur končno spet v objemu gora. Sem pa v prejšnjih 2 tednih vsaj nabiral gobe na Pokljuki in na Jezerskem. Štartal sem na križišču Vogar-Blato, torej sem danes uspel ujeti javni šatel iz Bohinja. Za 5 evrov sem za cel dan parkiral spodaj v srednji vasi, celodnevna vozovnica je 2 evra, če pa bi se pripeljal sem gor do planine Blato, pa bi plačal 20 evrov. Je pa tako, da med tednom šatel vozi samo še do konca avgusta. Današnja tura bo malo drugačna. Sicer imam v mislih tudi en 2000-ak, ampak predvsem bi rad povezal čim več bohinjskih oziroma fužinskih planin. Torej do Blata sem se že sprehodil nekaj minut hoje od izhodišča. Moj naslednji cilj pa je planina Krstenica. Takšen pravi planinski balkon, tole je planina Krstenica. 1,5 ure sem potreboval do sem, 4 km vzpona, 550 višincev. Na planini Blato sem takoj zavil desno navzgor, 2 možni poti sta ali po gozdni vlaki, ki je malo daljša, ali pa po sporedni levi peš poti. Tudi ta ni markirana, je nekaj rdečih puščic, brez težav je sledljiva. Tu pa se bom zdaj priključil markirani poti, ki gre iz planine Voje naprej proti planini Jezerce, po tej dolini med ogradi na levi strani ter Stogi ter Adamom in Ivo na desni. Na koncu planine Jezerce sem zavil levo navzgor na Lazoški preval, z tega pa z markirane poti levo še do gore imenovane ogradi. 2000-ak, ki sem ga danes osvojil tu med planino Jezerce, Krstenico in pa planino Las na drugi strani. Tale zadnji del, 45 minut, je kar pošteno strmo, malo je treba tudi poplezati, ampak za gor gre. 950 višinskih metrov je za mano, vse skupaj bi rekel, da je vzpona z izhodišča za približno 3 ure. Sam sem sicer danes potreboval malo več in zaplet spodaj na planini Jezerce. Dan je bil zjutraj res čudovit, potem pa so se kar naenkrat navlekle tele megle. Prav ne morem verjeti, prejšnji 3 dnevi pa so bili od jutra do večera brez oblačka, sem pa sem imel 12-urne delavnike. No, tisti malce bolj resnejši zaplet spodaj na planini pa, da sta me začela loviti 2 bika. In stvar je ratala kar pošteno resna in nekako sem se najprej želel umakniti precej mirno, nista bila tako blizu, ampak ko sta začela šprintati, sem tudi šprintal na pobočje in gor med borovce, tako da sem ušel, potem nekaj korakov naprej še ena mini kačica, 200 metrov kasneje pa sem ugotovil, da sem ob begu še izgubil telefon, tako da sem mogel iti nazaj, sem sicer najprej preoblekel majico, ne vem, morda je bila prej kriva tista rdeča majica, tako da sem telefon že daleč videl in ga nekako uspel dobiti nazaj. No, tule tik pod vrhom pa zdajle še ena malo večja kača, ampak na varni razdalji. Ja, pester dan je zaenkrat za mano, pa je ura šele 10.
Za sestop se bom odločil, pa da grem po južnem grebenu navzdol. Z te strani se gre lahko tudi gor, tam z planine Krstenica, če se želite izogniti bikom ter temu vzponu po severnem grebenu. Omenil sem planino Las, to je moj naslednji cilj, torej najprej sestop tule z ogrado, potem pa, ko pridem do markirane poti, levo Krstenica, desno Las, moja smer, torej desno. Razgledal nisem nič, omenil z ogradov, ker jih pač danes ni prav veliko. Tamle dol je planina Krstenica, ko je bilo še lepo sončno jutro. Proti vzhodu so Stogi, Adam in Eva, tamle spodaj planina Jezerca z mojimi novimi prijatelji Bikci, zadaj za tem grebenom Velo polje pa Tost, izvrsten razglednik na Triglav, ki je proti severu, zdaj v megli, najbližje je Škednjavc. Skratka, na ograde bo še treba priti, ampak mislim, da po drugi poti. Eno uro sem potreboval za sestop z ogrado do planine v Lazu, najbolj avtentične od fužinskih planin. Tu so se bajte ohranile takšne, kot so bile pred stoletji. Tu je bila planina že v 16. stoletju. Spodaj za živinom, zgoraj za ljudi. Tu se dobi tudi skuta, kislo mleko, žgance, tako da sem zdaj lepo skrbel za svoj želodec, da sem se malce potolažil po vseh mukah, ki so me doletele v prvem delu ture. Se spomnite tistih oblakov na vrhu ogradov, ja, zdaj se je povsem zjasnilo v tej eni uri, se pravim, da me vreme ne mara. Takaška kotanja, Las je sicer med temi mogočnimi hribi, ogradi pa debeli hrib oziroma vrh na severni strani. Turo bom nadaljeval še do planine Dedno polje in se nato po znani poti vrnil mimo planine pri jezeru dole na Blato. Ta del poti te planine ter ogradi, tu pa sem hodil prvič. Na planini Dedno polje sem se ustavil še pri Metki in Blažu na Štruklih. Njune pastirske avanture lahko spremljate tudi na Instagramu. Najdete ju pod imenom Pastirski life. Od Laza do Dednega polja sem potreboval 50 minut, te dve planini sta res najlepši. Nato pa od Dednega polja mimo planine pri jezeru do izhodišča tule pod planino Blato še ura in pol. Še statistika današnjega dne: en vrh, en zdrs, 2 planinski malici, 2 pobesnela bika, 3 kače, 6 planin, 18 km ter 1100 višincev. Ja, današnji dan je ratala precej večja avantura, kot sem si mislil. Če vam bil video všeč, stisnite like, če niste naročeni na moj kanal, se le dajte in zapišite v komentar, če se je tudi vam že kdaj zgodilo, da so vas lovili biki na planinah.